Galerija Prešernovih nagrajencev v svojih prostorih, v stari meščanski hiši, Pavšerjevi hiši v Kranju, že vrsto let predstavlja tiste umetnike, ki so bili nagrajeni z najvišjo nagrado z področja umetnosti. To je Prešernovo nagrado in nagrado Prešernovega sklada. V svojem dolgem delovanju smo spletli številne vezi z slovenskimi galerijami, muzeji in drugimi inštitucijami. Še posebej pa smo veseli za plodno in uspešno sodelovanje z Slovensko akademijo znanosti in umetnosti. Tokrat se predstavljajo drugič z razstavo celotnega umetniškega razreda. Galerija je bila na začetku namenjena predvsem predstavitvi likovnih umetnikov. Zato lahko rečem, da večina današnjih razstavljavcev je imela v tej galeriji že samostojno razstavo. Prvi, ki se je predstavil na samostojni razstavi, je bil Emerik Bernard. Kasneje so mu sledili še Drago Tršar, Andrej Jemec pa Mirko Bratuša. Shodom Must na Kranjskem Parnasih se je galerija posvetila tudi drugim umetnikom. Tako so se v galeriji predstavili tudi pesniki in literati. Boris A. Novak, Milan Jesik, Milan Dekleva so pesniki, ki so že nastopali v tej galeriji. Seveda pa ne moremo mimo Nika Grafenauerja, ki je večkrat bil že gost naše galerije, tako pri predstavitvi kakšne umetnice ali umetnika, pa tudi na samostojnem recitalu. Če je bila sporočilnost drznih tricanj, da umetnik nima nikakršnih meja, da se njegov glas dviga proti nebu, potem lahko rečemo, da je tokratna sporočilnost razstave odprtost, neukročenost govorice in ustvarjanja, ki ga nihče ne more omejevati in hkrati nihče lastiti, saj umetniško ustvarjanje in pa govorica pripada tistemu, ki se ga želi prisvojiti. Razred za umetnosti Slovenske akademije znanosti in umetnosti ima trenutno 19 članov, eno akademikinjo in 18 akademikov. Vsi prihajajo iz treh ustvarjalnih področij. Prvo je z področja literarnega ustvarjanja, poezija, proza, esejistika, z področja likovne umetnosti, slikarstvo, kiparstvo, grafika, arhitektura, likovna kritika, likovna teorija in z področja glasbe. To je vokalna, instrumentalna, eksperimentalna glasba in podobno. Vsi od akademikov imajo vrhunske ustvarjalne opuse in so po njih znani tako doma kot v tujini. Običajno je, da se s svojimi umetniškimi deli akademiki predstavljajo na različnih prizoriščih, ki jih določa raznolikost njihovih medijev in njihovih publik. Tokrat se tako prvič predstavljajo skupaj, pač v pogojih, ki jih dopušča prostor Galerije Prešernovih nagrajencev. Namreč v smislu primernosti, ki jo galerijski prostor nudi reprezentaciji nelikovnih umetnostnih artefaktov in seveda v smislu prostorske omejenosti, ki se postavlja nasproti razvejanim umetniškim opusom akademikov. V čast mi je, da mi je razred za umetnosti SAZU zaupal prijetno nalogo, obenem težavno, ker moram v nekaj minutah povedati bistvene stvari, te lepe razstave, na kateri se predstavljajo kolegice in kolegi, likovniki, glasbeniki, glasbenica, skladateljica in zbrani pisatelji. Kar zadeva pisateljski prispevek v letošnjem zborniku in na tej razstavi je izjemno kvaliteten, obenem individualno obarvan z osebnostmi vseh sodelujočih in me je
se zelo dotaknilo, da pravzaprav zarisuje podobo celotnega 20. stoletja vse do našega današnjega trenutka. Tako imamo seveda patriarha slovenske književnosti 20. stoletja Borisa Pahorja in Zorka Simčiča, ki govorita seveda o lastnih osebnih in zgodovinskih kalvarijah, Pahor o grozi, ki jo je fašizem prizadel Krasu, to pa skozi dnevnike, ki z izjemno močjo priklicovanja detajlov govorijo o kraški kulturi, denimo o gospe Mariji Živec, ki je trda, vitalna, duhovita kraševka, obenem kozmopolitka in jo predstavi pravzaprav kot poosebljenje kraševske neupogljivosti in burje. Izjemno zanimiv in pretresljiv se mi je zdel odlomek iz romana pisatelja Zorka Simčiča, ki govori o tragični, težki usodi beguncev iz slovenske kalvarije druge svetovne vojne v Argentini in seveda o hudih eksistencialnih dilemah, s katerimi so se soočali. Kot otroka povsem drugačne zgodovinske zgodbe je to vrstno pričevanje zame zelo pomembno, ker mi odpira neke druge možne poglede na zgodovino. Če naj strnem kot skupni imenovalec vseh prispevkov, je na nek način vprašanje svobode, ki se pri Dragu Jančarju kristalizira v izjemnih pripovednih mojstrovinah, esejih in seveda gre za pisatelja, ki je sposoben z eksistencialno globino, presunljivostjo prikazati grozo zgodovine in pekla 20. stoletja. To grozo z vso lepoto jezika upesnjuje Niko Grafenauer, ki je prispeval kratko antologijo svojih najlepših pesmi iz različnih zbirk. Med njimi me je posebej pretresla pesem posvečena njegovi materi, ena izmed najlepših in najbolj bolečih v njegovem velikem opusu. Ob tem ne morem, da se ne bi spomnil sodelovanja z Nikom in Dragom pri Novi reviji, v vojni redakciji Nove revije med agresijo jugoslovanske vojske in seveda tudi našega potovanja skupaj z Josipom Ostijem v oblegano Sarajevo, kamor smo nesli humanitarno pomoč. In ne glede na vse razlike, tudi politične med nami, smo in ostajamo stari soborci in prijatelji in to mi seveda veliko pomeni. Enako dozo, ampak drugačno obarvanega prijateljstva pa denimo čutim z Milanom Deklevo in Milanom Jesihom, s katerima me druži skupna divja mladost v Šumiju, zasedba filozofske fakultete,
raznovrstni umetniški eksperimenti in na to seveda usporedne, vendar v svoji umetniški ambiciji sorodne poti iskanja in raziskovanja jezika. Pride klevi vselej v navezavi z glasbo besed, ker je seveda tudi sjajen glasbenik, in z iskanjem, upesnjevanjem, slutenjem skrivnosti, ki je že po Mallarmeju najvišji smoter pesniške besede. Tokrat se predstavlja ponovno z eno izmed upesnitev mitoloških zgodb, zgodbe o Kasandri, ki je tudi meni osebno zelo blizu. Milan Jesih, eden izmed največjih mojstrov slovenskega jezika, ki na tako naraven način združuje po eni strani neverjeten nalezljiv humor, ironijo, avtoironijo in najbolj pretanjene lirične vzgibe duše, se tukaj predstavlja z nekaj soneti, ki ga predstavljajo v najboljši možni luči. Duša našega umetniškega razreda je nedvomno Milček Komelj, ki je poliglot, kar zadeva umetnost in znanosti, umetnostni zgodovinar, po drugi strani pa izjemno nadarjen slikar, pesnik in seveda je v svoji velikodušnosti vse naše prispevke opremil z ustreznimi epigrami, ki so duhoviti in obenem zelo prijazni. Kar zadeva moj prispevek, ga sestavljajo pesmi, za katere bi si želel, da mi jih ne bi bilo treba napisati, ker sem jih pisal kot proteste zoper kratenje demokratičnih svoboščin v zadnjem letu in gre za poetiko in etiko, ki jo nemara še najbolje predstavlja pesem naslovom Svoboda je glagol, ki po eni strani seveda pomeni, da se je za svobodo treba zmeraj boriti, seveda pa ta metafora razkriva tudi naravo pesniškega jezika, da je stvari, svet treba zmeraj videti na drugačen način, da je svobodo namesto samostalniške narave, kakor jo navadi razumemo, treba videti v njeni dinamiki, v njeni glagolskosti, ne kot nekaj vselej danega, zapečatenega, večnega, ledenega, nepremičnega, ampak kot nekaj, kar se spreminja in sanja in da smo vsi pravzaprav kot človeška bitja dolžni prispevati k svobodi drugega in seveda braniti tudi svojo lastno svobodo. Akademik Andrej Jemec je slikar z izjemno slikarsko kulturo in z izjemno slikarsko kilometrino. Na slovenski likovni sceni
je aktivno prisoten že dolgih 6 desetletij. In je, kot kažejo njegova zadnja dela iz cikla Čas življenja in čas smrti, še vedno v zavidanje vredni umetniški formi. Njegov opus je v teku desetletij preživel kar nekaj transformacij. Kljub temu pa je mogoče reči, da imajo vse te slikarske menjave pri njem nek skupni imenovalec. Namreč slikarjevo težnjo, da v svojih delih vztrajno beleži globinski utrip svojega življenja in svojega časa in da je stalno na njuni sledi. Delo akademika Emerika Bernarda označuje prehod deklariranih modernističnih ustvarjalnih principov v neko novo ustvarjalno svobodo, ki jo pri njem karakterizira vera v individualne umetniške svetove. V svojih delih zgošča inventivne konstrukcije, ki so svojo materialnostjo in prikritimi pomeni, pogosto izoblikovanimi na osnovi najdenih predmetov in ostankov konzumne civilizacije, postale novi duhovni objekti. S kombinacijo odpadne materije in vehementnih slikarskih prijemov snuje slikar monumentalne likovne pokrajine, v katerih se v reliefno otipljivih plasteh kot palimpsesti prikazujejo aluzije na naravno in kulturno preteklost. Jože Muhovič, delam istočasno na razmeroma velikih in zelo mehnih formatih. Zanimajo me istočasno velike teme, kot je na primer Antigona, pa tudi čisto majhne, ki jih kaže serija, ki sem ji dal naslov s francoskim imenom Le Petit Rien, majhni nički. V likovni ustvarjalnosti me privlači to, da je v njej mogoče združiti dve vitalni življenjski sferi, ne da bi bilo katero od obeh treba oslabiti. Materialnost in duhovnost, telesno delo in abstraktno mišljenje, fiziko in metafiziko. Saj je likovna forma po mojem mnenju istočasno in v istem pogledu tako materija kot organizacija. Kiparski opus akademika Draga Tršarja je obsežen in raznolik. V njem je nesporna kraljica gnetljiva snov. Spretnost kiparjevih rok je njen kraljevski vrtnar. Med njima je privlačnost, nežna, strastna, vehementna, kakor bi dva angela v zraku trinkala s kozarcema in nazdravljala minevanju in trajanju. Tršar modelira svoje skulpture z enako eleganco in tankovestnostjo kot vrvohodec nad prepadom. Da ne bi česa spregledal,
in da bi kljub virtuoznosti početja na rezultatih ne bilo niti sledu rutine ali spogledljivosti. Zdi se, da bi kipar rad, da njegove oblike postanejo lahke, kakor to, kar ostaja, kar vztraja, kar biva, kar traja in inspirira. Akademik Mirko Bratuša je kipar, ki je ves posvečen kiparskemu metjeju. Z njegovimi algoritmi, recepturami, vendar nikoli tako, da si v senci teh operativnih destilatov ne bi upal eksperimentirati in igrivo iskati še neuhojene poti. Je kipar, čigar morfologija je vedno v najožji zvezi z naravno. Vendar nikoli tako, da bi ga videz stvari ne začaral tudi svojim nevidnim in presežnim zakulisjem, iz katerega kipar na plečih naravne resničnosti poraja kiparsko duhovno resničnost. Akademik Stanko Kristl je arhitekt velikega merila, kar kaže arhitektura kliničnega centra v Ljubljani, in majhnega merila, kar kažeta dva tipa modernih atrijskih hiš, ki jo je razvil. Pa tudi mojster meril vmes med obema ekstremoma, o čemer pričajo stanovanjski bloki, šole in vrtci, ki jih je projektiral. Izbira materialov, organizacija prostora, svetloba, stik med zunanjostjo in notranjostjo ter tehnološke in konstrukcijske rešitve izhajajo iz prepričanja o prijetnem in funkcionalnem bivalnem okolju, ki temelji na izkoriščanju naravnih verov, naravno prezračevanje, dnevna svetloba in, če je le mogoče, neposreden stik z zelenjem. Akademik Marko Mušič izhaja iz družine znanih arhitektov. Študiral in diplomiral je pri akademiku profesorju Edvardu Ravnikarju in se kot dobitnik prestižne štipendije Fordove fondacije izpopolnjeval po diplomi pri slovitem ameriškem arhitektu Louisu Kahnu. Začel in uspel je že zelo zgodaj. Nastala je vrsta zmagovitih natečajev, v katerih je jezik arhitekturnega modernizma obogatil tudi značilnostmi lokalne tradicije in intenzitete. Arhitektura, ki jo je arhitekt uresničil v svojih stavbah, sodi v okvir modernizma. V njem izstopajo jasnost in čistost volumnov ter poudarjeni plastični nagovor celotne arhitekturne kompozicije.
razredu umetnosti imamo skladatelji posebno mesto. Tu se predstavljamo Janez Matičič, Lojze Lebič, Uroš Rojko in Nina Šenk. Vsak je poseben, vsak je drugačen in v tem prostoru imate možnost pogledati v ročne skice in ročne zapise vsakega skladatelja posebej, njihove partiture in morda doživeti košček njihovega ustvarjanja. Janez Matičič je študiral kompozicijo v Ljubljani, pri 33. pa je odšel v Pariz. Klavir ga spremlja na ustvarjalni in izvajalski poti že celo življenje. Njegovi prvenci so bili pod vplivom klasike, romantike in tudi impresionizma. Pozneje pa si je ob izpopolnjevanju v Parizu pri sloviti Nadji Boulanger usmeril v sodobnejše kompozicijske tokove. Njegova glasba je čustveno intenzivna, tehnično izbrušena in vselej inventivna. Lojze Lebič je končal študij arheologije na Filozofski fakulteti v Ljubljani, študij kompozicije in dirigiranja pa na Akademiji za glasbo v Ljubljani. Skladateljsko je izšel iz skupine Pro Musica Viva, izpopolnjeval pa se je na poletnih tečajih za sodobno glasbo v Darmstadtu. Po intenzivnem in kritičnem soočenju s sodobnimi kompozicijskimi težnjami si je izoblikoval osebno govorico, ki je razpeta med zvočno silovitostjo ter emotivno zadržanostjo, svetovljansko modernostjo in svojsko občutljivostjo za dediščino preteklih kultur in civilizacij. Lebič ustvarja nenehen dialog z nacionalnim kulturnim izročilom, še posebej z ljudskimi običaji in liki, z izbrano poezijo Srečka Kosovela, Daneta Zajca, Vena Tauferja, Mirana Jarca in drugimi. Bil je dirigent Akademskega pevskega zbora Tone Tomšič in Komornega zbora Radija Televizije Ljubljana. Uroš Rojko sodi med najvidnejše in najbolj mednarodno uveljavljene sodobne slovenske skladatelje. Po študiju klarineta in nato kompozicije pri Urošu Kreku na Ljubljanski akademiji za glasbo se je izpopolnjeval še na visokih šolah v Freiburgu, kjer so nanj vtisnila neizbrisen pečat srečanja z glasbenimi velikani 20. stoletja. Njegova dela odmevno izvajajo po vsem svetu. Prejel je dolgo vrsto naročil in jih še vedno dobiva pri najznamenitejših svetovnih glasbenih ustanovah in sodeluje na najuglednejših festivalih. Kot mentor in skladatelj je redno dejaven na mednarodnih glasbenih seminarjih in delavnicah. Poleg osrednjih domačih priznanj je prejel še celo vrsto prestižnih mednarodnih nagrad. Pred dvema letoma sem bila izvoljena v Slovensko akademijo znanosti in umetnosti kot najmlajša članica in trenutno edina ženska v razredu umetnosti. Kot moji kolegi sem tudi jaz najprej študirala kompozicijo v Ljubljani, potem pa me je pot vodila v Nemčijo, kjer sem 10 let tudi živela. Dobivam naročila večjih festivalov in orkestrov iz celega sveta, zadnje leta pa živim v Ljubljani. Mojo glasbo bi opisala kot novo zvočnost na temeljih tradicije. Moj opus zajema predvsem inštrumentalna glasba. V središču mojega zanimanja je zvočnost, idiomatskost inštrumentov in barvitost inštrumentalnih skupin. Napisala sem preko 100 del, najobsežnejše pa je naročilo Slovenskega narodnega gledališča Maribor za celovečerno opero Marpurgi, ki je bila premierno izvedena oktobra leta 2020 v Mariboru. Razstava, ki jo v tem poletju predstavljamo Kranjski in tudi vsej slovenski javnosti, je na nek način unikatna. Pa ne mislim pri tem samo na izvirnost del, ki jo tako rekoč predpostavljamo, ampak predvsem na nenavadna srečevanja med umetniškimi deli, ki jih bo lahko deležen tudi obiskovalec te razstave. Mislim na srečevanja, ko slikarska slika
sreča arhitekturno maketo. Ko roman najde sozvočje skulpturo, ko zvočna slika naleti na praznino in odmev galerijskega prostora. Razstave tokrat ne spremlja katalog, v katerem o delih umetnikov pišejo kritiki in teoretiki, ampak monografija, v kateri o svoji lastni ustvarjalnosti spregovorijo akademiki umetniki v prvi osebi ednine in iz svoje najgloblje notranjosti. Umetnikov glas in njegova govorica sta njegova svoboda, sta glagol, kot bi rekel Borisa Novak. In to boste zagotovo spoznali tudi z ogledom te razstave.